No, tu lepá dvoboji okoli Jacka Aitkena. Huda nesreča! Huda nesreča Jacka Aitkena in Luke Giota. Luka Gioto je tule napadal po zunanji strani, vendar pa dotaknila sta se in oba sta tule priletela v ograjo v tem slovitem tretjem ovinku. Tako je odločitev rdeča zastava na dirki v ruskem Sočiju in tole bo kar dolga prekinitev, najverjetneje. Ko se bo dirka nadaljevala, tule bojte med ograjami, oba lezeta ven. Z obema je ena sreča, vse v redu. Tule je Luka Gioto, prej smo že videli Jacka Aitkena, vendar pogledajte, kaj se je zgodilo s temi zaščitnimi ogradami. Tole je popolnoma razbit zadnji del. Tule zdaj skozi ostanke tele zaščitne ograde, oba plezata. Tule je zdaj medicinski avto. No, zdaj tam le še zagorelo nekaj v zaščitnih ograjah. Verjetno se je unela kakšna tekočina, ki je stekla iz dirkalnika. Ja, tole je dirkalnik Luke Giota, ki zdaj gori. Seveda bo zagorela tudi tale plastična ograja, ki je sicer noter napolnjena z vodo, tako da kaj hujšega ne bi smelo biti. V sedmem krogu res grozno izgledala, vendar pa na srečo oba dirkača brez posledic, brez poškodb. Tule je Aitken preprosto zapeljal preveč na zunanjo stran in vsaj tule da, potem Jack Aitken, ki je kasneje priletel v ograjo, ni priletel v dirkalnik Luke Giota, vsak sta priletela posebej in tudi zato je bil izid tega letrčenja. Vsaj kar se seveda človeški življenj tiče Giota. Videli bomo, če je morda odneslo zadnji del dirkalnika Jacka Aitkenu. Sva že trčila in takole je bilo konec za tole. Roj Nisani pa torej nazaj v vodstvo. Tule pa vrtenje Kelama Ajlota pred Jukijem Cunodom. Poglejmo pa tule, bodite pozorni. Ja, tule trčenje in takole je Kelama Ajlot obstal na stezi. Ali bo z dirko lahko nadaljeval? Najprej se je dotaknil Jacka Aitkena, na to je van trčil Juki Cunoda. Dirkačo Pertamine. Vendar zaenkrat mu ni uspelo. Tule pa že vrtenje enega izmed Artovih dirkačev v ozadju. Konec za najverjetne konec. Tule se je okopal v konstantnosti. Poglejmo tule, mislim, da je bil preprosto predolg. Ja, tule se je omikal enemu izmed MP Sportov. Bil je prepozen na zaviranju in potem ga je takole zavrtelo. Ja, enostavno prišel je namazen del dirkališča s preveč hitrosti in penkrat si na takem položaju. In tako malo prostora bo je reševanje res težko. Menjava nosu spredaj. Poglejmo, kaj se je tu zgodilo. Ja, pa mislim, nista trčila med sabo ali pač. Ja, trčila sta med sabo Željano Lezi in pa Sean Gelail. Takole na robniku je ostal Giuliano Lezi, za katerega je dirke konec. Nimamo varnostni avto. In na Buharu Matsushita vodi, tule pa takoj tudi Robert Schwarzman poskuša po zunanji strani. Robert Schwarzman, drugo mesto, popolnoma je razbil dirkalnik, mislim, da Roy Nissany v prvem sektorju je razbil svojega Tridenta in to bo varnostni avto. Varnostni avto prihaja na stezo in ja, tole mislim, da bo lepa priložnost tudi za Schwarzmana še danes, za zmago. Ja, zdaj bo vsi vozniki spet bili na kupu, verjetno bo bil ene tri kroge vzunaj varnostni avto. Tako da v tem res na koncu le še nekaj krogov bilo. In the wall, I'm okay. Ja, Roy Nissany je takole potrdil. Trčil sem pa v redu, kar je seveda v prvem trenutku najbolj pomembno. Potem pa bo sledil verjetno zagovor pri ekipi. Morda tudi kakšna posledica tistega tesnega krogu, sicer bi morali danes videti 37 krogov, vendar pa tole je že tretja prekinitev z varnostnim avtom in danes nas bo brško ne k koncu prignala ura, kaj ti tole še nekaj lahko vidimo. Ja, tole ni bil ravno nek najboljši posnetek tega letrčenja.
Na tole pa nekoliko bolje, takole je kar. S kar nekaj hitrosti je prišel Roy Nissany. Zaščitno ograjo, vendar pa dele moderne zaščitne ograde. Armstronga. Ja, poglejte, tole je Mick Schumacher, številko 20. Tule se je prebil. Sedaj že na četrto mesto, neverjeten. Na tretjem mestu. Tule pa še z perspektive Guan Yu Zhou. Ja, tule, torej, z Mikom Schumacherjem sta trčila. Poškodovano, blokirana kolesa. My mistake. Sorry. Triden. Ja. Pred mladega danca ga nekoliko zaprl. Tule smo sedaj to še toliko bolj opazno videli in to je nevarna vožnja Italijana. No, tule pa, ko je Lundgaard takole in tule na to zmanjkalo prostora in skupil je Artem Markelov. Žen v tole trčenje z Luko Giotom. Ja, tule je blokirana kolesa, zagotovo bo kazan za Karlinovega dirkača Jehana Daruvalo, ki je povzne. Tule smo sedaj na krovu z Guan Yu Zhouom. Tik ob njem se je zavrtel Gioto, ki včeraj ni uspel niti štartati danes. Se mu je pripetilo tole. Je imel notranjo linijo, zablokiral je sprednje desno kolo. Ja, ni bilo trčenja. Bil je blizu sicer s Karlinovim dirkalnikom, a vendarle tole je bila, kot kaže, napaka Rusa. Sedaj smo z njim na krovu. Seveda na krovu smo s Pedrom Piquetom. Kako mu je dirkalnik ušel, zagotovo na račun iztrošenosti pneumatik. Tule poglejte, enostavno ni bilo več oprijema. Dobro je sicer ujel avto polno, a videli bomo, koliko časa bodo še zdržale njegove pneumatike. In tule se je zavrtel, napaka, in tole ga bo sedaj zelo drago stalo. Ja, ravno sem napovedoval to. Seveda, ko dirkač takole pritiska, obrablja pneumatike še bistveno bolj. Aylot pa sedaj ne more več spraviti avta v tek. Rumena zastava, mi pa moramo na hitro še enkrat ko glasom. Trčenje, tole bomo sedaj zagotovo še enkrat videli. Ja, moral se bom upravičiti, slabo sem videl prej. Tule je Britanec povzročil vrtenje Jukija Cunode. Guan Yu Zhou, ki se je peljal na 8. mestu, je to lahko lepo videl. Tule ni prišlo do kakšnega incidenta. Cunoda se je zavrtel. Ja. Silver